Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Nejc Zupan. Živijo, pozdravljeni. Nejc je dolgoletni swing plesalec, ki poučuje tudi na mednarodnih festivalih, hkrati pa največ poučuje v Studio Dansi in tudi v Trstu. Tako je. Zdaj, Nejc, najbolje, da nam svojo zgodbo zaupaš kar sam. Torej, kje se je pričela tvoja plesna zgodba, skozi kakšne faze je šel tvoj ples? Zdaj, tako je, kot otrok sem zmeraj rad se gibal v takšni ali drugačni obliki. Prav s plesom sem se po moje prvič srečal, ko sem šel v osnovne šole, sem igral v teatru, v eni gledališki skupini in vsako poletje smo imeli gledališke delavnice. In takrat sem šel, takrat so se odvijale še v Tolminu. Bil sem star 13-14 let in takrat sem prvič videl sodobne plesalce in to me je čisto fasciniralo. Dotično je bil Ivan Peternelj, ki ga lahko vidite v Mladinskem gledališču, pa Branko Potočan oziroma Potočan. Njega se pa tudi da videti večinoma po Ljubljani, ampak je tudi mednarodno priznan pedagog in plesalec. No, in ona dva sta me čisto fascinirala s svojim gibom, svojo interpretacijo, z načinom, kako sta poučevala ples in gib kot tak. Mogoče kdo ne bi rekel, da je to bil ravno ples, ampak zame je to definitivno bila ena taka lepa ekspresija skozi gib in zame je bil to ples. Sicer sem prej videl najbolj pogostoma športne plesalce, ampak se nikoli nisem s tem srečal od blizu. Zmeraj sem samo daleč opazoval lepe plesalce in plesalke, kako se vrtijo po plesiščih. Kje je pa potem prišel ta stik s swingom? Stik s swingom je pa tako, doma je bilo zmeraj ogromen glasbe. Oče je imel ogromen LP plošč. Začetek srednje šole sem začel igrati v enem ska bendu v Kranju. In takrat smo se tako malo spogledovali ska in swing glasbo. Tako da sem potem tudi začel jazz poslušati in ga raziskovati, zelo veliko brati o jazzu. In bil sem star po moje 15-16 let, ko sem videl film Otroci swinga. In to je bilo zame razodetje, ker je bilo tisto, kar sem občudoval v sodobnem gibu, v sodobnem plesu in glasba sta nekako skozi ta film prišla, sta se združila in sta prišla v eno. In tistega trenutka sem rekel, da jaz, če se bo le dal v življenju, bi to enkrat rad počel. Po je minilo par let, dejansko sem se toliko angažiral, da sem začel hoditi po plesnih šolah v Ljubljani in spraševati, če kje poučujejo ples. V parih plesnih šolah so celo rekli, da poučujejo swing, ampak da zbirajo prijave, ampak se niti ena šola nikoli dejansko niso udejanjali tega. Tako da se je izkazalo, v bistvu, da noben je učil swing tak, kakršen ga poznamo danes. Mogoče so učili kakšne približke, kaj podobnega boogie-woogiju, jivu, ampak prav swing, lindy hop in vsi drugi stili, ki jih danes poznamo in s katerimi se ukvarjamo, takrat niso bili znani v Sloveniji. Potem to je bilo glih tam leta 97-98, ko je internet nekako smo ga začeli vse več uporabljati. In takrat sem prvič videl, da obstajajo tudi plesne delavnice v tujini. In glede na to, da sem bil tako fasciniran na jazz in ska glasbo, predvsem jamajško ska glasbo, sem parkrat celo, imel sem ene prijatelje v Londonu, sem se dejansko odpravil tja sam in sem šel na vse ska koncerte, kar se jih je dal videti, in na vse redne klase swinga, kar se jih je dal. Tako da takrat konc 90-ih dejansko sem točno vedel, kdo v Londonu uči redne klase. Ni jih bilo veliko, seveda jih je bilo veliko za tiste čase, ne pa za današnje čase, ampak se prav spomnim še, da sem šel od klasa do klasa. Sem si vsak dan v tednu, če sem šel za en teden, sem si označil, komu bom šel in sem res dostikrat upadel na njihove ure. Vsi so se spogledovali, kdo je zdaj ta, odkot je prišel, niti anglešni. Ampak to so bili nekako prvi stiki, tako s swingom. Da sem nekako videl, kako stvar izgleda. Potem
sem prek interneta kupil videokasete, seveda to je bil naslednji korak. Takrat se je pa glih matura bližala in sem se odločil, da bom svojo soplesalko, Lučko Lučovnik, ja, tudi sama je plesalka iz Kranja, ja, jazz balet in tudi sodobno je plesala in marsikaj drugega še. No, da bova za maturanca tudi swing zaplesala. Sicer do tega ni čisto prišlo, ampak smo vse na poti do tja, sva se parkrat dobila, malo gledala kasete, gledala te videokasete in kljub temu, da nisva poj plesala swinga za maturantski ples, sem jaz to željo še naprej gojil. Do trenutka, ko prav spomnim se, da sem doma v Kranju še smo balili in jaz, kot vedno, sem se zelo hitro naveličal enega opravila in sem začel brati časopis, ki je bil po tleh, zato da ne bi kapljala barva po tleh. Sem začel brati enega izmed člankov in je bilo v tem članku pisalo, da je plesni par, mislim, da je bila noč v Stari Ljubljani ali nekaj takega, da je plesni par nastopal plese 20, 30, 40, oziroma 30, 40, 50 let. In wow, sem rekel, to je to, kar jaz iščem, ne, že vsa leta. Ker je dejansko do tega trenutka, pa takrat, ko sem videl, je menil vsaj 5-6 let. Ne. Od tega, kar si tudi v Londonu začel? Ja, od tega trenutka, ko sem videl Otroci swinga in do tega trenutka, ko sem dejansko nekoga najdel v Sloveniji, ki se je s tem... Kar konkretno. Ja, ki je to plesal. No. In potem sem klical na uredništvo, zvedel, da je probal najdeti osebe, ja, in sem bila Vesna Bratušek pa Sajles Šinkovec. In sem pa prek nje, Vesna mi je dala kontakt od Sajlesa in se spomnim, da sem ga poklical, on je Američan. In se prav spomnim, da sem po telefonu, ko sva govorila, sva se zmenila, da pridem do njega in sem si ga predstavljal, wow, to mora biti. Ker tam v filmu so bili vsi taki plesalci in pa predvsem, jaz sem bil najbolj fasciniran na črno-belimi filmi, ker sem jih, recimo Day of the Races, to je bil film bratov Marx. No in tam so bili vsi temnopolti, ne, plesalci. Sem rekel, wow, Sajles je gotovo tudi tak visok temnopolt, swing plesalc. In pa sem rekel, da se spoznala, je bil ravno obratno. Ne, je bil fant, njegov oče, mislim, da je imel irske korenine in njegova mama slovenske. Tako da je izgledal tako, kot mi vsi ostali, ne? Ni bil visok in temnopolt. Nič ameriško tiste... Ja, predvsem ni bil tak, ker sem si ga jaz zamislil. Ampak me je takrat lepo sprejel in me je tudi se prav spomnil v tistem malem domu v hiši, kjer so jo zdaj že zdavni podrli, tam blizu Dolgega mosta. Mi je pokazal prve korake in jaz sem bil čisto fasciniran, wow, super, evo, končno se kolesje začelo obračati. Tako da potem je zanimivo, da v tem obdobju sem jaz poleg Lučke sem probal prepričati še par kolegov, ki so bili tudi, sem jih pa spoznal, eni v Kranji, eni v Ljubljani, da če se kdaj nastopi ta swing, ker takrat sem že par ljudi sem nekako kužil s to idejo, da če bojo pa kdaj tečaji, pa da jim bom vsem sporočen, da se pridružijo. No in se je izkazalo, da je bil Sajles. Sajles je tak zelo zanimiva oseba. On je bil zmeraj znal ljudi z vseh koncev skupaj izvleči in najdeti prostore, kjer se je začel plesati. No in on se je res potem odločil, kljub temu, da je prvotno v Slovenijo prišel z željo, kot sem slišal, da bi bil ulični umetnik. In je to tudi kasneje tudi delal, ampak malo z moje strani, malo z drugih strani, malo pa tudi pod lastno iniciativo se je res odločil in je začel učiti swing. Imeli smo tečaje na Parmovi in vem, da je bil prvi tečaj taka mešanca ljudi, nekaj je bilo rockabilijev, nekaj je bilo bivših plesalcev, nekaj je bilo nas, ki nismo konec plesali tako konkretno. No, in on je in pa je on začel učiti. In se je krog njega in teh tečajev in predvsem večerov, ki jih je tudi on organiziral v Drami, se spomnim, so bili prvi večeri, tam, kjer je zdaj kavarna spodaj, oziroma mislim, da celo prodajo stopnice zdaj tam. Tam v spodaj so bili prvi plesi. To je bil zelo majhen prostor, po moje, tam 20 kvadratov, nekaj tazga bilo plesišča, mogoče še manj. No in tam se spomnim, da smo tudi prvi začeli plesati. Super. In potem se je ta ljubezen nadaljevala? Ja, potem je tako, prek tečajev
Silas je bil, tako kot je bil zelo specifičen človek, je tudi na zelo specifičen način učil swing in predvsem je pa učil en stil, katerega smo se vsi na začetku naučili. Potem pa par izmed nas smo si pa želeli drugih stilov, predvsem Lindy Hopa, to je bilo tisto, kar je bilo, tisto, kar smo videli v filmih, tisto smo hoteli znati. Ja, okay, razumljivo. In Silas v tistem trenutku tega ni ponujal, tako da smo nekaj časa sem k njemu hodil na tečaj. Potem sem v enem trenutku malo izgubil volje in sva se poslovila. Potem sem pa začel hoditi tudi na delavnice v tujini. In tam sem se pa prvič srečal prav z Lindy Hopom, s to formo plesno, ki je mogoče tudi danes najbolj popularna. Okay. Ja, prek teh delavnic smo še vedno plesali, Silas je še vedno organiziral večere, katere smo obiskovali. Potem smo začeli, nekaj cajta se je plesali, kako se je imenovala tista velika stavba, ki so jo tudi podrli zraven hotela Lev, Kolizej. Tam spodaj so bili žuri, potem so se žuri tudi, se mi zdi, potem smo šli na Kodeljevo. In to se je vse nekako odvijalo. Ključen trenutek je bil pa, ko je Maša Sraka, kolegica, je odprla šolo, Buba, in me je prosila, če bi lahko učil swing. Sem jaz rekel, ne, pa da sicer ne učim swinga, da samo plešem, naj Silasu reče, ampak je nekako vztrajala, da želi mene, ker me je videla plesati parkrat in da se je to dopade. In sem rekel, glede na to, vedno sem rad ljudem kaj pokazal, pa če si le kdo hotel kaj naučiti, sem mu rade volje pokazal, zato da je lahko še on plesal. In sem rekel, tako da sem imel to ljubezen, sem imel do tega, da širim, mislim, da delim znanje. In potem, ko je nastopila priložnost, sem po malo debatiranja, prepričevanja, sem rekel, dobro, bom poskusil. In sem res začel učiti in hkrati tudi sem blazno užival. In potem sta se pravi Silas poučeval svoj stil in mi smo tukaj začeli malo Lindy Hopa poučevati. V enem trenutku je tudi Aleš Kolar, ki ga danes poznamo kot Mr. President, oziroma on vodi društvo in tudi plesno šolo Vintage. Je tudi on začel poučevati tudi v svojih krogih, tako da se je zelo hitro ta stvar začela razvijati. Ste pa ustvarili kasneje tudi društvo Studio Dansa? Tako, ja. Ni v bistvu, to društvo sta ustanovili Tanja Vojnović pa Anja Prešeren. Bil je bolj kot ne, lep pozdrav, je bil zavod. In ona dve sta imeli, se mi zdi, na tako vizijo, kako bi lahko združila, ker takrat v tistem trenutku je bilo kar nekaj plesalcev, ki so plesali in začeli poučevati, vsak v svojih, tudi ne prek šol, ampak eni prek šole, eni malo zase in ona dve sta, se mi zdi, imela tako vizijo, da združita vse te učitelje pod eno streho. In to imajo uspelo. Zelo zanimivo na Kodeljevem, recimo ena skupina ljudi, ki je definitivno pripomogla k temu, da se je swing tudi tako razvil, pa da se je oblikovala ena skupina ljudi, ki je pa kasneje začela tudi vse več poučevati, je bila skupina Salsa Caliente. Ker na Kodeljevu so imeli oni salsa žure in mi swing žure in smo dostikrat hodili en k drugemu na plese. Povezano. In oni so bili, to je bilo super, danes vsi člani te skupine, jih danes lahko vidiš po vseh ljubljanskih šolah, kako učijo salsa, ampak takrat so bili ena ekipa, ena skupina, so imeli fantastično energijo in mi smo zelo radi hodili na žure, nekateri izmed swingerjev, prav zaradi njih, zato ker so oni vdajali tak dober vibe. In po enem trenutku smo celo začeli delati salsa battle, ko smo na Stari Ljubljani, so salsa plesalci naredili 10 koreografij, od minute do minute pa pol in swing plesalci. In pa smo en proti drugemu plesali in dostikrat se je zbrala ogromna množica ljudi in se je lahko videli in salso in swing na enem mestu. Odlično. Žal tega ni več, zato ker tako salsa plesalci so šli vsak malo po svoje in mi swing se mi zdi, da una skupina je še vedno en mečkam bolj homogena, ampak zaenkrat se še nismo dogovorili. Tako da mogoče enkrat v prihodnosti bomo obudili tudi to idejo. Mogoče en od izzivov za prihodnost.